Srce bije za posel. Pogovori z vodilnimi v slovenskih podjetjih. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Srce bije za posel. Z vami sva Urška Jereb in Urška Valjavec. Kjer avto imamo danes? Napačnega. Zato kamor gremo. Kaj zdaj zbrati, a ne? Kaj ta dizel so recimo kar odrezali so ga, zaradi tiste, to je pa se, a ne? Zdaj pa kaj hibrida ali dizla? Ali še vedno bencina? Pač, ali še vedno bencinar? Ne vem, elektriko ne, ker elektriko pač ne morem. Urška, si opazila, da imava danes strokovnjaka za avtomobilizem sabo? Ja, definitivno. A je kakšen del opreme, ki si slovenski kupac še posebej želi ali pa ima še posebej rad, da je del avta? Dekleta, ogrevane, sedeže pa ogrevan volan. Danes je 11. januar 2024, smo v Ljubljani na sedežu družbe Emil Frey, kjer snemamo 23. epizodo podcasta Srce bije za posel. Z nami je Joško Tomšič, generalni direktor skupine Emil Frey v Sloveniji. Dobrodošli na enem podcastu, hvala, ker naj gostite tukaj. Hvala vam in dobro dan. Lepo zdrav. Danes je izjemno mrzlo zunaj. Še nekaj let nazaj, vemo, 10-20, so bili vozniki vedno prestrašeni, ali jim bo avto vžgal zjutraj ali ne, glede na mraz tega z novo tehnologijo dan danes, ne glede na to, ali gre za motorje z notranjim izgorevanjem na elektriko, na vodik, ni več. Ali je še kakšna taka težava? Ne, res tega pa res ni več. Gospod Joško, kakšen avto pa vi vozite? Ste imeli danes zjutraj kakšne težave? Se morali mogoče praskati kakšno let? Ne, nobenih težav, sicer stanujem oziroma živim nekoliko više od Ljubljane, ampak ni bilo nobenih težav, res pa je, da smo imeli minus 7 stopinj. Vozem pa sicer Mercedesa trenutno GLE-ja z dizelskim agregatom, z dizelskim zato, ker še vedno sem kar velik na cesti in mi pač ta komoditeta, ki je danes pri dizlu, veliko pomenja. Ne? Z enim tankom naredim ogromno število kilometrov, predvsem pa po zimi, če ga primerjam z električarjema, ne? Pri električarju pač domet pada, ne? Če zimo zaradi temperatur, ki ste jih omenili. Ne? Sicer pa jaz sem tudi imel že električarja, pa verjetno ga bom tudi imel spet. Kakšne izkušnje pa imate s tem električnim avtomobilom, ste imeli? Ja, načeloma zelo v redu. Avti so pač tihi, ni skrbi, tudi doma imam polnilnico, tako da sem lepo to izkoriščal, tudi domet čez poletje je bil zelo soliden, ampak tako sem rekel, čez zimo je pa to bistveno manj in potem, če narediš na dan 100-200 km, ni več tako enostavno. Domet je pa za vas pomemben tudi zato, ker je vaš lastnik švicarsko družinsko podjetje Emil Frey, gre za največjega prodajalca avt v Evropi in glede na to, da imajo sedež v Švici, predvidevam, da se potem z vašim GLE-jem odpravite na sestanek tja. Bolj redko, po večini gremo kar še vedno na avion. Sicer povezave niso najboljše, ne? Je pa tudi kakšen direktor ne za celih, kar je tudi v redu. Tako da z avtomobilom ne potujemo toliko do lastnika, kot mogoče bi si kdo lahko mislil. Pa če se pogovorimo zdaj mogoče o teh električnih avtomobilih, veliko se govori o njih, pravzaprav o vseh teh dilemah, ki spremljajo ta razvoj elektrifikacije avtomobilov. Recimo, so električni avti res zeleni? Kako je s tem dosegom, ki ste ga že menjali? A je ta elektrika res zelenega izvora? Potem je tukaj pomankanje polnilnic, infrastruktura. Več je nekako vprašanj kot odgovorov, ali bodo električni avtomobili prihodnost ali ne. Kako vi gledate na to? Ja, mi gledamo na to tako, da menimo, da bo pač elektrika ena od opcij, ne? Ne bo pa samo elektrika. Ne? Danes imamo neko stanje, katerem v bistvu še neko štartno ponujamo te produkte. Zdaj seveda, tako kot ste omenili, recimo imamo polnilnice, nekje so, nekje niso. Ne. Potem je tukaj dometje, pozimi je poleti, potem imate tukaj cene avtomobilov.
trenutno so električari še vedno dražji od bencinskih. V glavnem teh vprašanj je ogromno in ta trenutek se na trgu dogaja to, da recimo slovenski trg je okrog sam 7-8% električarjev, ne, se dogaja to, da se počasi vzpostavlja neko stanje. Mi smo mnenja, da to vzpostavitev bo šla do nekega procenta, recimo 20-25%, ne pa več. Ne. Se pravi, zelo težko bi se upal trditi, da bomo imeli pa leta 20-30 100% samo električarje na cesti. Ne. Prvič je tukaj vozni park države, ne, ki je pa tolikšen kolikšen je, pa takšno starost ima, se pravi, ne gre to čez noč v uničenje. Ne. Druga pa, mislim, da bojo poleg elektrike na trg prišle tudi nove opcije. Ker še enkrat, mi v skupini imamo velik znamk, ne vsaka znamka ima neko svojo strategijo, ampak pri vseh znamkah se pa mogoče trenutno, sploh v zadnjem času, pa poraja ta dvom, da mogoče pa le ni vse 100% elektrika. Ne. Ker zdaj, ali je pa ta elektrika zelena ali pa ni zelena, ne, je pa stvar tretje debate, ali imamo energijo, ali jo nimamo, kako jo pridobivamo, kje jo pridobivamo, komu jo prodajamo, ne, ker če jo pridobivamo na nek eko način v neki državi, druga država zraven pa na nek neko način, oblaki potujejo tudi čez to prvo državo. Tako da teh debat je velika. Ne. Mi trenutno najbolj zagovarjamo stališče, da pač skupaj stranko ugotavljamo potrebe stranke in pač predstavimo kompletno ponudbo. Ne. Se prilagajate. Se prilagajamo, ker je pa to dobro ta trenutek. Ne. Ponudba pa je, lahko izbirate. Ne. Tako da smo tega kar nekako štarto, mogoče nam ni šlo najbolje pred leti, ne, ker je bilo to nekaj res novega. Mi smo prej bencinar pa dizel, ne, več od tega ni bilo, ampak zdaj pa je več. In pa se treba mogoče malo pogovarjati, ugotoviti vaše potrebe, kaj potrebujete, kaj ne, zakaj rabite avto, za koliko časa avto rabite in tako naprej. Ker še vedno pri bencinskih, dizelskih motorjih so neke stalnice. Vemo tudi recimo, kako ni bil avto zgubljal v letih, a ne? Se pravi, koliko bi bila njegova vrednost po prvem, drugem, tretjem, četrtem, petem letu. Pri elektriki tega nimamo. Ne? Smo vsi nekako v negotovosti oziroma razmišljamo ta trenutek na podlagi argumentov, ki jih imamo, kaj pa bo, pa noben nima te kristalne krogle, da bi lahko 100% rekel, zdaj pa to tkole. Ne. V Evropski uniji na nek način v zadnjem času ta prodaja električnih avtomobilov malce zastaja, tudi pri nas, verjetno še bolj. Je morda problem, po vašem mnenju, v tem, da evropski avtomobilski proizvajalci niso še proizvedli nekega cenovno ugodnega avtomobila, ki bi bil bolj prepričljiv? Ja, tudi lahko, si pa sam mislim, da je to predvsem odziv tega sofinanciranja te prodaje, ne, subvencij. Dokler subvencije so in v nekaterih državah so res zanimive, visoke, je cena tega produkta čist nekaj drugega kot v neki drugi državi. Ne. A ste lahko čim bolj konkretni, mogoče kar s primerom poveste? Je že recimo v Nemčiji, ne, takoj ko se je zgodilo, da so zmanjšali subvencije, padla prodaja teh avtomobilov. V Sloveniji, ko smo imeli prvo znižanje nekaterih konkurenčnih znamk avtomobilov, prodaja zrasla, takoj zatem je padla. Ko smo v Sloveniji uvedli subvencije, prodaja zrasla, če subvencij ni, prodaja pade. Tako da vse je, kako bi rekel, zelo oportunistično ta trenutek, kar se tiče tega. Torej, če tako povzamemo pod črta, v bistvu ta cilj Evropske unije, da bi 2035 se razogličili, da ne bi bilo več motorjev z notranjim izgorevanjem, je možen le ob izdatnih državnih subvencijah. Jaz mislim, da samo na ta način, pa ne samo v subvencijah, poleg teh subvencij, kar je ta strošek, ki ga danes ne vidimo, infrastruktura. Če bi hoteli mi doseči infrastrukturo, da bomo lahko 2035 vsi vozili električne avtomobile, so v bistvu subvencije zanemarljive v primerjavi s stroškom infrastrukture. Sam pogledajte recimo Slovenijo, ne? Električni avto ne bi bil za mesto načeloma, ne? Takrat smo tako govorili, ker so prvič bili krajše relacije, ampak polnilnice, koliko ljudi živi v mestih, koliko jih je v blokih, kako je s polnilnicami v garaži, kako je z infrastrukturo, ali sploh dobimo dovoljenje za to ali ne. Skratka, ta strošek te infrastrukture po našem in tudi že po podatki, ki jih mi imamo recimo kot skupina, na vseh lokacijah po Sloveniji, ki jih imamo, Ljubljana, Celje, Maribor, Koper, seveda smo primorani tudi
narediti polnilnice za avtomobile. Ne? Stroški so enormni. Kakšni so te stroški? Mogoče za eno polnilnico in potem nasplošno, koliko menite, koliko milijonov, več 100 milijonov, koliko sredstev? Jaz mislim, da več 100 milijonov ni dovolj. O milijardah potem? Če bi res želeli to dosežiti, verjetno blizu, ja. Vemo, da naša država ima v okviru tega sklada za odpornost kar precej sredstev na voljo. Se kaj pogovarja v tem smislu, da bi bilo financirano tudi z tega, iz evropskih sredstev, pač te naše polnilnice, infrastruktura? Nekaj pogovorov, predlogov dajemo preko sekcije trgovinske zbornice. Zdaj, kakšnega konkretnega dogovora ali pa odgovora pa še na to temo ni. Jaz bi imela samo še eno vprašanje, no, v zvezi s tem, dejali ste, ne, infrastruktura bo dejansko večji problem, kot pač so te subvencije, pa vendarle, v Sloveniji nekje sva zasledili, da v zadnjih letih, 12 letih, da naj bi Eko sklad namenil 33 milijonov, popravite me, evrov subvencij za električne avte, za občane in podjetja. To se zdi zelo malo. Ja, to je zelo malo, ne, ker če bi res mi želeli ciljati ta cilj Evropske unije tudi za Slovenijo, ne, in koliko avtomobilov bi mogli zamenjati, ne, po kakšnih cenah imamo te avtomobile, dobavljivost teh avtomobilov, 33 milijonov ne bo dovolj, sploh ne. Kaj se načrtuje za letos v zvezi s temi subvencijami, imate kakšne podatke? Žal tega podatka nimam. Zaenkrat je, kolikor vem, situacija iz lanskega leta, se pravi višine subvencij pa pomoč, kreditiranje, obrestna mera, to, kar pač Eko sklad ponuja, identično za leto. Zdaj, kakšne spremembe pa žal. To je recimo 6 tisoč evrov oziroma 4 tisoč evrov na avto, če se tako, ne motim. Ne? Tako. Kaj pa hibridi? Subvencij za hibride ni. Kako vi gledate na to? So hibridi mislim, tudi... Mislim, da je to ena največjih napak. Ker hibridi mislim, da so zelo dobri produkti sploh za stanje, v katerem smo, ker je neko prehodno stanje in ta prehod o takem projektu, kot zdaj govorimo, ne, to ni prehod enega leta. Ne. Zato rabiš neko dolgoročno strategijo, recimo, da Evropa ima, recimo, da Slovenija ima in ta avto se pravi hibrid za te prehodne obdobje, dokler se ta strategija ne uveljavi 100%, je odlična rešitev. Problem pa je dejstvo, da avto nima subvencije in avtomatsko je nekonkurenčeno. Ne. To samo v Sloveniji ali tudi v drugih državah Evropske unije, da je brez subvencij? Odvisno države do države. V veliko državah je subvencija, je pa kar nas nekaj, tudi mi smo Slovenije med njimi, ker pa te subvencije ni. Kaj pa in... ta argument, recimo, da hibridi vseeno porabijo več bencina kot pa elektrike? Ja, to je tako, ne, zdaj... Tudi hibridi, a ne, se razvijajo in grejo naprej. Njihov domet je bil pač pred leti nižji, zdaj je domet že više. Ne. In zdaj pri hibridu, če prijete na domet 50, 60, 100 km, a ne, recimo je to že kar nekaj. A ne. Tudi za vsak dan uporabo je to kar dobra stvar. A ne. Potem, če greste pač na daljšo pot in tega ne izkoriščate, preklopite na bencin. Tako da mogoče pred leti bi se strinil z vašim komentarjem, ampak zdaj, ko se pa to razvija in ki je to bistveno boljše kot je bilo, pa še enkrat, res sem prav žalosten, da tega produkta ne podpiramo, ker produkti pa so na voljo, a ne? In tudi, kako bi rekel, percepcija strank, mislim, da je za ta produkt kot nek prehod boljša. Ne? Nekdo si ne želi električarja, ne? Ampak ima bencinarja, hibrida pa elektriko zraven, se pravi ga nekako usmerimo, ne? In na drugo strano obratno. Tako da bi lahko res zadovoljili potrebe širše množice. In prepričan sem, da tisti, ki imajo dostop do cenejše elektrike, bi to izkoriščali na hibridu, čeprav je samo 50 ali pa 60 km do meta. Ne? Tako da, če... kakšen glas iz te oddaje doseže tiste, ki odločajo, bi res priporočil, da se sprejme neka nova odločitev, neka podpora tem avtomobilom, ki so za prehod še enkrat odlična rešitev. Kaj pa cenovno, glede recimo primerjave električnega avtomobila in hibrida, kje so cene? Ja, hibrid je zdaj odvisno od znamke, ne? Ampak po večini so hibridi malce cenejši od električarjev, ampak seveda dražji od bencinarjev. In potem
neka sredina, ampak še enkrat, zelo, to je zelo groba ocena, ker je odvisno od znamke. Ne. Pa spet od proizvajalca, pa eni proizvajalci, veste, dajo večji poudarek na hibride, eni večji na električarje, eni so še zmeri mogoče malo zadej, so še bencinari pa dizli, tako da odvisno. Dejali ste, ne, da imate občutek, da Slovenci imamo nekakšen, kako bi rekla, bolj razvita sentiment do hibridov, ne, kot ene take umestne postaje do električnih avtomobilov. Pa če pogledava, kakšni pa so zdaj tržni deleži električnih avt in kakšen je recimo tržni delež hibridov pri nas v Sloveniji, imate morda to informacijo? Ja, električnih avtov je nekje prodaja govoriva, ne, okrog 8% prodaje letne je elektrika, hibridi so pa skoraj zanemarljivi. Kaj pa lahko vi kot prodajalec naredite za večjo promocijo recimo hibridov in kaj lahko naredijo proizvajalci teh avtov? Mi kot tej končni trgovci, ne, seveda promocije so vedno pri vseh agregatih na voljo. Dejstvo pa je, da tukaj bi sebe ali pa nas preizključil. Mislim, da je tukaj največja vloga ta trenutek glede na višino subvencije samo država. Subvencije pa so pomembne tudi za električne avtobuse. Vi prodajate, ste eden izmed večjih trgovcev za električne avtobuse. Si iz tega naslova obetate kakšno povečano prodajo potem oziroma ste s temi subvencijami kaj bolj zadovoljni kot s tistimi za avtomobile? Ja, res je, tudi pač mi delamo na programu težkih tovornih vozil in avtobusov znamka Mercedes-Benz. Zdaj, pri avtobusih je tako, da tam posel ni, bomo rekel, konstantena, ne, ampak je po večini vezan na razpise, na potrebe javnega prevoza, ker pri avtobusih imate pač te turistične avtobuse, to je nek standard posel, potem je pa ta dnevna rutina, se pravi transport vsega prebivalstva na dnevnih rutinah, to so pa pač bolj javni razpisi, večja podjetja in tako naprej. Ja, tudi tam gre v to smer. Pogovarjamo se zdaj za leto 5 in pa leto 26, tako da v letošnjem letu kakšnega efekta od tega mislim, da še ne bo. Tudi dobavljivosti teh vozil so bistveno daljše od dobavljivosti osebnih vozil. Trenutno tržni delež prodanih električnih vozil, kot ste dejali, znaša tam od 7-8%. Kaj napovedujete za letos? Za letos računamo nekje na 11-12%, mogoče potem v naslednjih letih, recimo do njega 20-26, tam 20-25%, in naše razmišljanje je, da teh 20-25 bi lahko postal kar nek limit. Ja. Eden izmed kitajskih proizvajalcev električnih avtomobilov je nas presenetil in je v bistvu oblikoval avto, ki ima doseg do 1000 km. Glede na to, da ste vi velik poznavalec evropskega avtomobilskega trga, kdaj lahko pričakujemo, da bo tudi kakšen izmed evropskih proizvajalcev avt ponudil takšno vozilo? Mislim, da že kar koncem leta 24 se zna zgodi tudi kitajska v Evropi. Se veste, kaj vas bom zdaj vprašala, ne? Kdo bo to? Ja, zdaj, kdo bo to, ne vem, ker je kar nekaj kandidatov, tudi ne bi špekuliral. Mislim pa tisti, ki so pač najbliže proizvodnjam, bojo sigurno, govorim proizvodnjam baterija, ne, bojo sigurno prednjačili v tem izzivu. Uh-huh. Proizvodnja baterija pa največ Nemčija, ne? Tako, pa smo že blizu. Ja, še v eni znamki avtomobila, v bistvu, ki je v svetovnem merilu najbolj znana, nismo nič spregovorili o Tesli, a ne? Nam lahko poveste, kakšen delež recimo Teslinih avtomobilov je tukaj v Sloveniji, mogoče veste? Tesla ima kar velik delež in sicer med, se pravi, pri prodaji električnih avtomobilov Tesla na prvem mestu, in kar 32% tržni delež v segmentu električnih vozil zaseda Tesla. Kdo pa je drugi potem? Drugi je potem Volkswagen, sledijo mu BMW, Škoda, Audi, no potem pa tudi že mi prijemo na vrsto s Peugeotom, Citroenom, Mercedesom, Jeepom, Fiatom.
Malce ste že prej nakazali na to diversifikacijo, na kakšen način se bomo v prihodnje vozili. Na eni strani bodo verjetno vsaj še dela, ne bo teh avtomobilov z notranjim izgorevanjem, predvidevam bencinov, potem imamo tu električne avtomobile, avtomobile na vodik. Kako vi vidite to našo prihodnost do 2035 v tem smislu? Nekaj ste že dejali, nekoliko ne bi bilo električnih. Je še kakšen vir, na katerega bi se lahko vozili do takrat? Ja, ta zgodba z vodikom se zdi zelo zanimiva. Razvoj, vem, da je kar nekaj na to temo narejenega, sicer kolikor vem, je proizvodna tega zelo draga, ne. Zopet je vprašanje elektrika, ne. Se pravi energenta in pa ali je spet ta energent eko ali ta energent ni eko, tako da debata je zelo podobna pri električarjih, ampak mislim, da bo to hmalo postala četrta opcija. V Švici imajo zelo odličen model tega, kako v bistvu gospodarska vozila se po večini napajajo prav z vodikom. Ne? Res je. Kaj pa tukaj v Sloveniji? Nimamo še teh niti zametkov za enkrat. Kaj je, nekaj črpalk je samo na vodik. Če imaš vozilo na vodik, kje lahko to polniš pri nas v Sloveniji? Vam ne bi vedel povedati, ker mi kot zastopnik za znamko Mercedes-Benz za enkrat tega produkta še nimamo. Tako da vam res ne vem povedati, tudi nismo še preverjali stanje na trgu, kaj bi lahko, kaj ne bi lahko, ker tudi tam gre trenutno v smer, da bi najprej pripeljali elektriko, potem za njim pa vse ostalo. Ne. Tako da pri elektriki že delamo tudi na tem, da bomo imeli servis opremljen, potem je treba imeti svoje polnilne postaje, ki so bistveno močnejše od polnilnih postaj za avtomobile. Skratka, ta investicija, projekt bo končana v nekje letu dni. Potem je treba imeti svoje baterijske delavnice za popravilo baterij, ker to ni enostavno, ne? Se gre za visoko napetost in tako naprej, tako da tle je ena velika, kako bi rekel, servisna storitev zadej, ki je pomembna, da se jo ustanovi pa vzpostavi preden sploh tak avto ali pa tovorno vozilo pripelješ na trg. Tako da mi se res zaenkrat s tem ukvarjamo na veliko, tudi računam nekje do konca marca, da bojo projekti končani, tudi izvedeni, potem bomo šli pa naprej. Menite, da bi potem že v letošnjem letu lahko prodajali avtomobile na vodik? Mislim, da ne. To je pa malo prehiter. Kdaj pa, recimo? Ja, težko rečem, ampak zdi se mi tam, da recimo v 2-3 letih pa že, ne? Pa ima Slovenija v zvezi s tem kakšen tak, kako bi rekla, en tak model, strategijo, imamo, na kar se lahko naslonimo? Kolikor jaz vem, prav nobene. Žal, je to bolj prepuščeno kupcem, prodajalcem, tako da... Ampak, se upravičujem, ko vas prekinjam, ampak glede na pomembnost infrastrukture, ne, bi bilo verjetno smiselno, da bi se tu priključila tudi država. Se strinjam, se je to tist, kar sem prej govoril, ne, ker če govoriva od infrastrukture, nek tak konsens vseh, ne, upletenih v to zgodbo, v to skupino bi morali imeti, ne, da bi če bi hoteli res za nas, ne, za nas Slovence tukaj res tisto najboljše. Ne. Ker trenutno se ne rečem, da se ne, vsak se nekaj ukvarja s tem, ampak vsi se ukvarjamo tako malo zase, ne, imamo malo svojega vrtička. In tle kakšna strategija in vlogo države, ne samo v tem subvencijah in podobno, ampak tudi v tem, da gremo v razvoj na vseh nivojih, da vsak stori svoj korak naprej, da so neka priporočila, na to bi bilo zelo, zelo dobro imeti. Ja, ker o tem zelenem prehodu se res veliko govori, ne? Vsi si ga nekako, ampak zgleda, kot je še nekaj daleč v oblakih. Ja, to ste zelo lepo povedali. Ne? Veliko se govori, ampak kakšnega konkretnega dokumenta, kakšnih zavez, kakšnih, mi pravimo, komitmentov, dogovorov, ali pa v končni fazi že kakšnih prvih korakov, ne? Jih še ni, a ne? Čas se nam pa izteka, ne? Še 11 let do... Še 11 let do, ja. Občutek imam, da vsi malo potihom računamo, da to ne bo tako, ne? Uh-huh. Ker teh debat, si veste, po časopisih in podobno je velika, ne? V smislu, ali je Evropa naredila prehiter korak, ali je prav naredila, ali ta kriterij 2035, ali je sploh dosegljiva, ali bo odpustki, tega še veliko in zaenkrat... Je še teh 11 let, ki se zdi, da je še veliko časa, ne? Imate pa zelo prav časa, ni prav nič več. Ne? In to je tudi najbrž vaše mnenje, ne? Da je treba narediti ali resen korak,
ali opustiti to idejo, kako vi vidite ta prehod do leta 2035? Zdaj, na koncu, če ta prehod ne bo koordiniran, da ne bo nekako voden, ne pa da rečemo, imamo cilj in zdaj vsak po svoje, ne, se pravi, da se bomo združili, povezali, da bomo imeli strategijo in bomo rekli zdaj pa skupaj, da bomo to naredili, gremo v to stran, da bodo korist imeli vsi in tudi neke škode bo, ki bojo tudi imeli vsi, mislim, da te zmage ni moč imeti v rokah, ne, ali bo papirova zmaga, ne. Zanimivo je, ne, da tudi v družbi ni dovolj razprave o tem, ne, tako pravzaprav se vse v Sloveniji, no, praktično se o tem sploh ne govori, ne, pa zadeva vse nas. Ja, bolj se mi zdi, se govori prav z nami, ne, v bistvu podaljšanimi rokami proizvajalcev, češ, kaj bomo ponudili, kaj bomo pripeljali, kaj bomo imeli, ne, ampak prav ugotavljate, to je samo en delček, ne. Mi lahko marsikaj ponudimo, marsikaj pripeljamo, ampak moraš imeti konsens trga, ne? In ta konsens trga pa ni samo kupec. Gremo naprej? Ja, no, kupce pa zagotovo zanimajo cene avtomobilov, ne? Te so šle v zadnjih letih, mesecih kar visoko navzgor. Kaj so ključni razlogi, kaj so ključni razlogi za to, nekaj jih vemo, ne? Višja cena delovne sile, pa pomankanje delov v času pandemije. Kako je zdaj, kje smo zdaj s cenami in kdaj seveda bodo cene rabljenih in novih avtomobilov kaj nižje? Če sploh. Ja, zdaj v lanskem letu so se cene začele zelo stabilizirati. Seveda ne na raven pred korono, ampak blizu ravni pa. Kar pomeni, da vsaj za naše znamke v naši skupini lahko na glas povem, da lansko leto so šle cene kar nekaj celo navzdol in so više od prekoronskih časov, ampak so pa stabilizirane, torej ne pričakujemo dodatnih podražitev. Tako da to, kar je danes na trgu, mislim, da je kar po domače povedano to. Se pravi, ne pričakujemo niti rasti, niti padca cen. Ker rast cen, vemo, je bila pač inflacija, je bila kriza, je bila vojna, je bila korona in tako naprej. Ne? Potem se je to nekako zdaj, uredilo se ni, ne? Rečva, da se je izpelo. Nekako smo se stabilizirali tudi, so se stabilizirali proizvajalci avtomobilov, dobavne verige dokaj lepo laufajo, so še problemi tudi z logistiko in tako naprej. Kar je ostalo od vsega tega je samo inflacija. Ne? Inflacija, višji obratovalni stroški, višji stroški energentov, to se mi zdi ostalo še vedno in tle se vidi, zakaj se avto podržil. Vse ostalo, kar je bilo pa vezano na pomankanje materijala in tako naprej, je pa poravnano. Tako da ja, cene, ta trenutek so tudi cene, če pogledava, mi pa seveda spremljamo model po modelu, a ne, so, lahko rečem na glas, dobre cene. Govorite o novih avtomobilih ali rabljenih? Govorimo o novih avtomobilih. Rabljeni so pa samo post festum situacije novega avtomobila. Mogoče malo zamikom, a ne, če pač nove, cene novih avtomobilov rastejo, s časoma zrastejo tudi cene rabljenih in obratno. Tako da vedno se pa en drugega lovita. Ste si prodajalci po pandemiji, ob pandemiji, ko so cene dejansko zelo močno zrasle avtomobilov, morali znižati, bom rekla, pregovorno visoke marže, posledično, da ste seveda pritegnili kupce? Ja, najprej bi rad povedal, da je to res pregovorno visoke marže, ker pač pri avtomobilih mislim, da visokih marž ni. Imate pa različne strategije znamka, ne? Tam, kjer so generalisti, tam, kjer je volumen, tam, kjer je masa, načeloma marže niti približno niso tako visoke kot pri nekaterih znamkah, kjer pač govorimo o drugi strategiji same znamke, samega avtomobila, samega projekta. Profitabilnost, če jo omenja v vseh teh časih, seveda vsi imamo svoje cilje, vsi lovimo svoje cilje, vsi moramo zaslužiti, vsi moramo živeti. Kakorkoli sem vesel za našo skupino sploh, ker mi smo v bistvu postali res skupina glih pred korono, ne? In potem veselo zajadrali najprej v korono, tako da smo lepo obšli te čase, strategijo, ki jo imamo in sem zadovoljen s tem, kar je bilo in pa tudi za v prihodnje
neko stabilnost vidim, mogoče ja, seveda bo to nekoliko drugače zaradi vseh teh usporednih investicij, ki bojo potrebne za to, da bomo lahko obvladali toliko trga, pa imeli toliko prometa, malo drugače, ampak ne pa slabo, no, smo kar optimisti. Načeloma so marže poslovna skrivnost, ampak dejali ste, da so različne, glede na obseg prodaje, kako se gibljajo, recimo, po različnih znamkah? Ma res bi to imel kar kot neko poslovno skrivnost, no. Zmenjeno, torej pol tudi ne boste govorili o tem, koliko je recimo najvišji popust, ki ga odobrite, kakšnemu zvestemu kupcu? Tudi ne, ker kar se tiče popustov samih, mi imamo sistem nekih prodajnih politik, ne? Po teh prodajnih politikah vsi naši koncesionarji po Sloveniji imajo za določene kupce določene promocije, se veste, promocij na trgu je veliko, tudi mi jih imamo. Mislim pa, da je pomembno pa to, da skrbimo za kupca na način, da v vsakem trenutku, ko kupec rabi rešitev, ne, ko se odloča za nakup novega avtomobila, mu pač ponudimo tisto maksimalno za njegov denar. Ne. In to ni samo, da rečemo, da danes je akcija, pridite, ampak tudi jutri, ko akcije mogoče ni, delamo isto. Res skušamo imeti neko stabilno prodajo, ker se veste, prodaja je en del našega posla, ne? Potem je tukaj serviserane, tukaj so rezervni deli, pa so pogodbe po daljšnjih garancijah in tako naprej, da ne naštevam več. No, najbrž nam pa vseeno lahko zaupate, katere izmed teh 12 znamk, ki jih zastopate, izstopa recimo po tem, da je prodate največ in katera recimo izstopa potem po največjem padcu. Ja, zdaj padec velik, v lanskem letu smo imeli na znamki Jeep, tudi nekaj padca je bilo na Citroenu, ampak to je bilo vse več ali manj posledica še vedno pomankanja proizvodnje. Ne. Recimo že Jeepa takoj, ko ga dobimo, ne, smo nazaj na tistih 50-70 avto mesečno, isto recimo smo imeli pri Citroenu v lanskem v lanski prvi polovici leta smo imeli kar nekaj padca, vendar v drugi polovici avtomatsko, ko pridemo na svoje volumne, dobimo nazaj svoj volumen tudi na trgu. Tukaj je imel porast prodaje največji Mercedes. Mercedes je prodal bistveno več kot leto poprej. Smo tudi zelo zadovoljni. Na strani Mitsubishija smo tudi imeli manjši prirast in pa na strani Honde nekoliko večji padec. Skratka, kot skupina smo dosegli 18% tržni delež, leto poprej je bilo 20%, naša pogača je velika, tam recimo nekje 20-23%, zdaj pa vse odvisno od proizvodnje, ki jo lahko zakupimo, ki jo lahko dobimo. In kaj prinaša letošnje leto? Za letošnje leto računamo, da bo trg nekoliko zrastel, čeprav vemo, da je ta trg zdaj že kar nekaj časa več ali manj tam okrog 45, 50, mogoče 55 tisoč vozil letno, ne več 75, kot je bil pred korono. Mi menimo, da nek porast bo. Veseli pa smo, da kar se tiče naših znamk, skoraj ni znamke, ki nam ne bi zagotavljala volumne, za katere smo tudi nekako sklenili dogovor za letošnje leto. Tako da računamo imeti tam okrog 21% tržnega deleža. Vi prodajate tudi stare avtomobile. V času pandemije je prišlo do izjemno zanimive situacije, ko so v bistvu malo rabljene stari avtomobili dosegali cene novih avtomobilov. Predvidevam, da je zdaj ta situacija normalizirana? To je zelo normalizirano zdaj, tako da teh situacij ni več. Smo kar nekako v tistih starih procentih znižene cene glede na leto od novega avtomobila. Je pa tako, da rabljeni avtomobili, ti malo rabljeni, so takrat res bili rešitev za mnoge. Ne? Ne govorim samo za prodajalce, tudi za kupce. Ponudba trenutno je bistveno boljša, kot je bila. Je pa res, da še vedno se pa težko dobi rabljene avtomobile tam 4, 5, 6 leta. Ne? To je tista najbolj iskana roba na trgu, ki pa vsi bi jo radi imeli, ampak vsi jo ne moramo imeti. Ne? Nekako ste že nakazali te navade, a ne, si želela to vprašati. Tik pred tem vprašanjem sem želela še vprašati, kakšna je povprečna starost, če imate morda podatek avt, ki se vozijo po slovenskih cestah. Skoraj 10 let. Veliko? Več kot v povprečju EU? Ne, manj. Imamo kar dober vozni park.
Kakšne pa so navade Slovencev, ko kupujejo nov avto? Ne? A so še vedno te stereotipi resnični, da recimo se Slovenec raje odloči za nakup novega avta, kot pa za obnovo neke stare kuhinje? Ali pa hiše, ali pa nove fasade. A je avto pri Slovencu še vedno tako zelo pomembna? Ja, se čustveno odloča za nakup. Veste, stranke dajemo v neke okvirje, ne, mi rečemo od ne vem, 18 do 25, 25 do 35 in tako naprej. Ne. Tako da za vsako teh skupin imate neko svoje mišljenje. Ampak overall, se mi pa zdi, da pač avto še vedno je pri nas kar nekaj vreden, ne, tudi v družinskem proračunu, radi imamo dobre in lepe avtomobile in pa, kar je zelo pomembno, se mi zdi pa prav je, pa da imamo radi varne avtomobile, no in varnost glih prihaja na plan s tem, da imamo novejše avtomobile, se pravi, se radi varno pelemo. Zdaj, za slovenskega kupca mislim, da je značilno to, da kljub samo, ne, da so na voljo in internet in video povezave in kar bi pač želeli, še vedno radi pač potipamo avto, ne, in rečemo, tale bi pa imel moj, ne, kako zgleda na soncu, kako zgleda v senci. Pa kako diši, ne. Kako diši, ga uživo vidimo, ne, in ga tudi uživo prevzamemo, ne. Da imamo trgovca, da nam lepo razloži, kaj smo kupili, gordol, sem to imamo Slovenci še vedno radi in ne glede na znamko, ko grem po salonih, ne, dostkrat srečujem pač kupce in vsi so strašno veseli, ne, ko se avto res pripravlja, da se ga odpele domov, je to nek dogodek. Ne. Tako da to je res, vidim v primerjavi z drugimi državami, lahko rečem, kar slovenska posebnost. Uh-huh. Ker drugi si ga verjetno konfigurirajo doma, kaj si želijo. Tega kontakta, ne, z prodajalcem veselja okrog nakupa avtomobila, mogoče, ko kupite avto, greste še ven z njima, ne, pa ga malo pokažete, pa prijatelji, pa kolegi, pa tako naprej, tega v tujini skoraj žal. Mislim. Ampak to je zanimivo, ne, ker v bistvu, tako, če bereš literaturo z tega področja, se zdi, da avtomobilski saloni so na nek način v upadu, ne, obseg avtomobilskih salonov, ne, da si bodo prihodnje dejansko ljudje avtomobile izbirali iz naslonjača doma. Ne. Ampak očitno Sloveniji še ne. Saloni pa od kje kupujemo avto, mislim, da sta dva različna pogleda na to. Ne. Salon je nek prestiž skupa vseh znamk, da cela avtomobilska industrija, zato je tudi salon, da mora biti vse znamke tam predstavi na enem mestu vse in se tekmuje. Ne. Po eni strani obžalujem, da teh salonov ni več, ker je bilo lepo iti, ne. Pa videl si, kam ladja pele, kaj se bo razvijelo. Vsak je pač po svoje predstavljal neke novosti. Ne. In to je bil tisti pač kontakt v živo. Seveda so stroški s tem povezani enormni. Čist razumem proizvajalce, da take stroške pokrivati je to danes tako, ne. Milo rečeno, neprofesionalno. Ne. Razumem, da pač je tega čim manj. Zdaj, ko pa avto kupujemo, je pa res, da imamo na voljo, kot sem prej omenil, ne, od video povezav, internet in tako naprej, vse, a ne, že prav, a ne, da imamo, ampak na koncu kar srečamo v salonu. Dobro, gremo, predlagam, no, malce naprej in sicer konkurenčnosti te evropske avtomobilske industrije v primerjavi z ameriško, v primerjavi s kitajsko, nekaj ste že povedali, omenili ste tudi dobavne verige in sicer, da za enkrat to ni problem, to pomeni, da je v bistvu ta geostrateška trenja, ki vemo, oziroma vojne, ki smo jim priča v svetu, pa tudi te napetosti v Rdečem morju, ki se krepijo, za enkrat to ne vpliva na te dobavne verige pri vas. Ne, zaenkrat to ne vpliva na te dobavne verige, pri vseh znamkah beležimo dokaj normalno poslovanje, prihode, odhode, je pa res, da bi pa tudi to rado dal, ne, da vseh teh časih smo se pa tudi marsikaj navadili, kar pomeni, da če zaznamo nekje neko težavo, ne, potem ali produkt prekonfiguriramo, ali naredimo nov produkt na istem modelu avtomobila, ali spremenimo deželne opreme, v glavnem se prilagodimo na način, da pač tisto, kar je na voljo, ne, kar je možno, se s tistim ukvarjamo, ne ukvarjamo se s tistim, kar ni možno dobaviti, za kar vemo, da se lahko zgodi, da bo terjalo mesece in mesece. Tako da eno z drugim, ta trenutek lahko rečem, da smo se nekako konsolidirali, ne, tudi v logistiki, ker je bilo ogromno težav z logistiko,
je ta trenutek bistveno bolje, kot je bilo. Vemo, da je evropska avtomobilska industrija v bistvu na trgu električnih avtomobilov nekako zaspala v primerjavi z Azijo. Kdaj, če sploh, kdaj bo Evropska unija ujela Kitajsko in ZDA? Mislim, da govoriti o tem, da bi kdo ujel koga, ni ravno tako, ker tudi evropski proizvajalci, se mi zdi ta trenutek, ne, so še konkurenčni v volumnu, v kakovosti, v dobavah, v kapacitetah za vsemi ostalimi. Ne. Vprašanje se mi zdi je to, kaj se bo zgodilo v naslednjih mesecih, kako bo Evropa odreagirala. Ne. Ker ta trenutek je zaenkrat se mi zdi tako še dokaj normalno. Ne. Je pa res, da če berete v zadnjih nekaj mesecih prihod znamk iz drugih trgov v Evropo, njihove načrte, zdaj je treba odreagirati. Ne. Zdaj kaj imate v mislih? Ja, če pogledava, koliko kitajskih proizvajalcev prihaja na trg Evrope, ne, se sprašujem, kdo bo vse to pojedel, kdo bo vse to kupil, ne, in na kakšen način bojo potem laufale subvencije, za kjer avtomobili, ja, za kjer ne, če je sploh subvencija, ne, ker vse se potem na koncu konča v ceni, ne. Lahko rečemo, da imamo kitajski produkt, imamo evropski produkt, imamo produkt iz Amerike, ampak mi smo kupci, mi pač kupujemo najboljše za svoj denar in mi bomo gledali najboljše za svoj denar tudi skozi ceno in ta parameter, ta je zelo visoka, ne. Tako da res vprašanje, kaj bo zdaj politika naredila na tem področju, da se bo mogoče to te prav trenutek usmerilo na način, da ne bo kdo več trpel od ostalih. Ker trenutno kaže tako, da bi skoraj lahko najbolj trpeli jih mi Evropejci. Predsednica Evropske komisije je dejala, ne, da se bodo vzeli v Evropi čas, mislim, da 11-13 mesecev in bodo v bistvu določili, ali bodo v bistvu te produkte iz Kitajske povečali carine. Ja, to je to. To je to. To je to. Zdaj smo v pričakovanju tega. 11-13 mesecev mislim, da bodo mogli pohiteti. Ker Kitajci pa že imajo, mislim, napovedali so dve tovarni, čeprav razumem, v EU. Ja. Ena je že kar blizu. Mađarska. Mađarska. Ja. Za eno se celo potegujejo določene države, Francija. Tudi, čeprav, zdaj to je tako, ne, imate razliko med tem, da so ene tovarne baterijske tovarne, se pravi za produkt tako, ja, baterija za vse avtomobile, imate pa tiste, ki prihaja pa za avtomobili. Ta na Mađarskem so avtomobili, konkretno cel produkt, od A do Ž. Tako da tle je tudi neke razlike. Ne smemo zdaj vse metati v isti koš. Ne. Kaj pa mogoče komentar na to, da na avtomobilskem trgu, evropskem avtomobilskem trgu, Evropska unija torej namenja subvencije za nakupe električnih avtomobilov, proizvedenih sicer v Evropski uniji, ki pa imajo recimo kitajske baterije. Ne. Nekako se sofinancira tudi Kitajsko na ta način, ne? Ja, se sem, a veste, odločitev Evropske unije je bila ta ekostrategija 2035 in zdaj reč zato, ker pa to ni od tukaj, ne, ne bomo tega delali, ker potem pač tudi teh ciljev ne bomo dosegli, ne, sej, mislim, to je bilo znano že preden se je sploh to postavilo, ta cilj. Hočem reči, da so vsi vedli, zakaj gre, ne, zdaj pa če kdo pač takrat tega ni prebral ali pa ni vedel, pa je napačno dragiral, seveda je to stvar posameznika, družbe, služb in podobno, ampak in spet noben ni pričakoval, da bomo mi sami v Evropi naredili čisto vse, jaz mislim, da to je tako. No. So neverjetno, smo si mislili, da nam bojo sledili. Tako. Pa zaenkrat temu ni tako, ne. Ja, kakšna bo prihodnost avtomobilskega trga, kako se bomo vozili čez 10, čez 20 let, bodo ta samo vozeča vozila v bistvu dejstvo teh romantičnih voženj z vetrom v laseh in tako naprej, ne bo več? Kar lahko rečem je to, da sem siguren, da mobilnost bo, a ne? Ker ljudje brez mobilnosti ne gremo več skupaj in to je 100%. Ne? Najše generacije, še več, starejše mogoče malo manj, ampak mobilnost cveti in bo cvetela, ker smo pač ljudje taki, kot smo. Zdaj na kakšen način, ne, ali bomo leteli, ali se bomo vozili, ali bomo sami upravljali avion, ali sami avto, ali nas bo avto pelil, ne vem, jaz zase razmišljam še vedno, ali pa si mislim, ne, da
mi imamo radi oblast nad vozilom, ne, imamo radi oblast nad mobilnostjo. Jaz vozim kolo, jaz vozim skuter, jaz vozim motora, rad vozim avto, uživam na motorju. Ne. Zdaj, da nas bojo samo drugi vozili, ne bo užitka. Ne. Ja, sej greš, ampak ni pa to. Ne. Zdaj, seveda je pa spet odvisno narava vožnje, ali je to prevoz na delo, ali je pa to izlet. Tako da žal vam ne moram odgovoriti, bi se pa po moje vsi strinjali tle okrog z mano, da vozili se pa bomo. Ampak tudi prihodnost lastništva vozil je v oblakih zaenkrat. Govori se veliko o tem car sharingu in tako naprej. To je pa specifika res države, specifika navad ljudi. Te variacije so že danes več kot vidne, ne? Razlike med državami so enormne. Pri nas je še vedno lastništvo zelo pomemben faktor. Ne? Vozila tudi, če kupite avto na leasing, radi vidite, da ste vi vpisani na prometnem dovoljenju, ne? Pa da imate prepoved odtujitve, ampak ste vi lastnik avtomobila. V tujini nekih državah ni tako, v nekih državah pa tudi je tako. Tako da se mi zdi, to je bilo odvisno od nacije, od percepcije, kulture, razmišljanja pač, ki ga neko področje ima. Tako da jaz tle včasih je bilo zelo, ne, se spomnim še prej, ko sem delal v teh velikih skupinah, no pri PSI-ju konkretno se je govorilo kar za vse enaka. Ne. Vsi bomo šli na sistem, da bomo plačevali najemnino avtomobila, ne. Ma glih vsi pa spet ne, ne, še vedno imamo radi izbiro. Ne. Jaz bi imel to, vi bi imel to, tretji bi imel to, vsak bo imel neki. Ponujali bomo pač več stvari in odločili se bomo za tisto, za katero bomo mi mislili, da je za nas posameznike najboljše. Po tem pogovoru zdaj skoraj slabi uri ugotavljamo, da Slovenci imamo še vedno zelo radi avte, da so to v bistvu nek statusni simbol tukaj pri nas in da pri tem so pa zelo pomembni tudi prodajalci, vaši zaposleni. Pa me zanima zdaj mogoče nekaj več o vaši plačni politiki. Ste lahko čim bolj konkretni, kakšne so recimo plače v vašem podjetju? Plače v našem podjetju so povprečne, a ne? Se pravi, so plače, ki so mogoče povprečne v kontekstu, da v povprečno v avtomobilizmu smo nekje zlata sredina, to vedno tudi targetiramo, nismo najboljši, nismo najslabši. Dejstvo pa je, da poleg plače, a ne, pa skušamo zaposlenim res zagotoviti neko zdravo delovno okolje, animacijo v tem okolju, možnost razvoja. In tukaj moram reči, ne samo, da delamo, ampak se prav razdajamo za to. Ne. Sodelovanje s šolami, s tehničnimi šolami, zato, da predstavljamo avtomobilsko industrijo, ker imamo precej poklicov, ki so deficitarni in jih enostavno ni moč dobiti. A ne. Res skušamo urediti okolje zaposlenim in tisti, ki k nam pridejo, da se tukaj dobro počutijo. Ne. Da smo skupaj, da delamo, da se veselimo, da se imamo radi, da delamo v kontekstu, da greš rad v službo. Ne. Tudi imamo nekaj dela od doma, sicer ne zdaj že cele dneve, ampak dan, dva na teden tudi to nam uspe. Kot bi rekel, srčno skušamo pristopiti do vseh zaposlenih. Res menimo, no, da če je ta odnos, ta prav, potem tudi od zaposlenega dobiš tisto ta pravo delo. Ne. Se veste, veliko zaposlenih je mogoče tudi nesrečnih, ne, ampak tudi s takmi se treba pogovoriti, pa ukvarjati z njimi, pa reči, ok, mogoče bilo pa to boljše, ne, ker spet na ta način sicer bomo nekaj investirali, pa bomo še več nazaj dobili. Tako da, kar se tiče ljudi, jaz osebno in moja ekipa tukaj v Ljubljani smo res, v Sloveniji, res pozorni na to, da to našo kulturo, tudi skupine Emil Freja, ne, upeljamo dnevno med vse zaposlene. Da s ponosom poveš, da si zaposlen v skupini Emil Frej. Tudi na način, da jim omogočate, da si pridobijo višjo plačo z variabilnim delom, da se pač, da jih na ta način motivirate? Seveda, variabilni del je standard pri velik poklicih, ki jih imamo, pri velik zaposlenih, ne pri vseh. In ja, variabilni del je eden tistih, pri katerih lahko pač si zaposleni izboljša svojo plačo. Ne. So pa tudi tukaj drugi programi. Ne. Od skupin, delovnih skupin jih nagrajujemo, potem je, a veste, danes zelo popularno, da iščemo zaposlene sami, a ne, v svojih krogih, se pravi pripeli prijatelja. Tukaj so programi izven tega, tako da
veliko, veliko tega, to bi vam lahko naštevil za cele ure. Dejstvo pa je, da smo družbeno odgovoren delodajalec, smo tudi ta certifikat pridobili v lanskem letu, ga nimamo na papirju sploh ne, ampak uživo pa to pri nas zelo globoko laufa, lahko rečem. A to pomeni, da tudi imate zaposlenih, ki bi prejemali minimalno plačo oziroma bi morali doplačevati do minimalne plače? Ne, tega pa ni. Osebno sem tudi zelo proti temu. To mislim, da je nekaj, kar v današnjem svetu ne more biti. Vsak zaposleni si zasluži plačo. Razumem, da je nekaj minimalna, ne more biti pa doplačilo do minimalne. To pa ne razumem in nikoli ne bom razumel. In mislim, da tako, kot sem prej rekel, zaposleni lahko doprinese v podjetju ogromno in prav nobene potrebe ne vidim, da bi se mogel glih ukvarjati s to minimalno plačo. Ja, posredno na plače so vezani davki, o katerih se v zadnjem času precej govori. Ne na zadnje davčno reformo zdaj v teh dneh je začela pripravljati tudi vlada. Če bi vi sedeli v tej delovni skupini za davke, kaj bi svetovali finančnemu ministru? Svetoval bi znižanje davkov na plače, zato da bi zaposleni dobili nekaj več. Ker obremenitve na plačo, že recimo vam lahko povem, ko predstavljam te procente lastniku, se kar tako včas kar malo nehamo pogovarjati, pa gledamo številke, ki se težko razume, da je to res. Recimo, če primerjate zaposlenega v Sloveniji, pa morda, ne vem, v Švici ali pa... Zdaj primerjave konkretne nimam, ampak lahko vam pa povem, da nekako nauč po domače povedano je to 10 ali več procentov takoj. Odvisno spet od razreda, pogojev in tako naprej, ampak res obremenitve tukaj so enormne. Zdaj se počasi bližamo koncu tega našega podcasta, pa še nekaj takih osebnih vprašanj, nekaj mnen. Avti so očitno vaša strast, a jih kdaj zamenjate s kakšnim drugim transportom? Mogoče greste kdaj na kolo, porabite avtobus, kako vi gledate recimo na ta transport? Na kolo grem bolj poredko, vsako leto bom zaobljubo, da bom šel večkrat. Seveda avioni so stalnica, avtomobili. Ja, imam pa rad avte in tudi imam kar nekaj starodobnikov doma, tako da jaz sem vesel in spoštujem te avtomobile, mi veliko pomenijo, me spominjajo na vse sort dogodke in avto je nekaj zame, ne samo avto, da se pelješ, čeprav je tako, ne, da danes, ki imamo te službene avtomobile in tistih se res recimo veliko vozijo ali pa tudi vozimo, je pač podarek toliko manjši, ampak še zmer je pa tukaj vikend, pa rad greš na izlet, ne, pa se rad lepo peleš, pa ti to nekaj pomeni, tako da se peljete. Smo govorili povezano z mobilnostjo, ne, to je tisto, da vedno bomo mobilni, ne, vedno bomo radi bili mobilni in radi bomo kam šli, tako da, ja. Na katerega izmed svojih teh starodobnikov ste najbolj ponosni in ali se z njimi pol tudi peljete, naprimer, na nedeljski izlet? Ja, tudi peljem se, sicer so relacije krajše, ker so pač to starodobniki, ne. Je tako, da lahko povem, no, da imam katrco, imam hrošča, imam žabo in imam puha. Bravo. In pa še sina sem zasvojil tudi s tem, tako da sin je pa, ima pa zdaj le kadeta, tako da je kar nekaj avto teh doma. Kaj pa futuristični avti, taki res nekaj posebnega? Jaz imam raj te klasične standardne avtomobile, toliko let nazaj, kaj je takrat bilo, ne, in potem, ki to primera s tem, kar je danes, recimo, ki sem prej omenil GS-ko, ne, z GS-ko se pela, to je še danes, je to zelo, zelo lepa vožnja, ne. To je nekaj, kar toliko let nazaj, mogoče niti nismo ocenili, ampak danes, ki pa vidimo, kakšen je napredek industrije in je to je bilo že takrat tako, je pa to nekaj čudovitega. Na začetku ste dejali, da vozite GLE, gre za terenca. Tudi športne avtomobile imate radi? Ne, najraje imam limuzine, s tem sem najbolj zadovoljen, tudi tako mi je najbolj pri srcu. GLE imam trenutno, se veste, pač je tako, da potem tudi sami se pomagamo v smislu zalog, količin, kaj je, kaj ni, ne vozimo tizga, kar nimamo. Ne. Tako da drugač pa limuzina se mi zdi zame še vedno tak, en najlepši avto. Klasika. Tako. A greste kdaj na avtobus?
Na avtobus ne grem, bom pa šel po moje izdelje, ker bo tole v mestu Ljubljanja. Ne? Če imam kakšne opravke, mislim, da je najbolj šit na trolo, lepo pa do mesta, pa nazaj. Pri nas smo začeli s snemanjem, smo se pogovarjali o tem, ali je vaše podjetje večinoma moški kolektiv. Dejali ste, da ni nujno tako, ampak še vedno, mislim, da če se prav spomnim, ste dejali, tako prevladujejo. A je potem vzdušje, komunikacija, vodenje, kaj je drugačno, prebolj prilagojeno v moškemu principu? Ali mislim, da ne. Mislim, da je najbolj delati v mešanem kolektivu, ne? To je zelo lepo. Ker če sam ženski ali sam moški, zdaj ne vem, ampak eni pravijo, da ni najboljši, tako da lepo je delati z vsemi. Danes je z nama na terenu tehnik Damjan Rostan, poznavalec avtomobilov. Pa naj zanima, Damjan, imaš morebiti ti kakšno vprašanje za današnjega gosta? Zanima me, kakšne so prilagoditve recimo zdaj zaradi teh električnih avtomobilov v samem servisu. Je treba, ne vem, skrbeti za maso recimo, za proti električnemu udaru, oziroma so to kakšne, ne vem, kakšna tla taka, oziroma kako je, kakšne prilagoditve so, oziroma zanimalo me še to, kar ste rekel, glede na to, da so električni avtomobili dejansko zelo program, oziroma se dajo softverski, ne, me zanima, koliko imate zaposlenih recimo programerjev. Se mi zdi, da je to nek zdaj poklic, ki bi ga rabil, da ni treba, da imaš vedno samo kleparja, ne, ampak da dejansko je veliko stvari treba rešiti softversko. In to sem se že sprašal pre enem drugem servisu, sem sprašal, pa so rekli, da še niso to deleč, ne, pa me zanima, kako gre sploh tako. Se mi zdi, da tega nekega poklica še ni, no. Ne vem, da kaj izmrzne, oziroma je treba naložiti, kako je to, ali je to avtomobilska industrija samo ima nek po servisu neke točke določene in se tega drži od samega proizvajalca, ne, oziroma... Po večini je tako, da ja, obstaja nek redosled, ki se ga je treba držati pri teh sistemih. Je pa res, da že imamo produktne svetovalce in to skoraj na vseh znamkah počasi, po večini pa že, ki svetujejo, ki to obvladajo. Ne? Ker ta softver je šel toliko daleč, da nek prodajni svetovalec, se protiske prodaja avto, že ne zmore vsega tega, preveč produktov, različni produkti, vsak zase ni tega preveč. Tako da specifični ljudje, mi pravimo produktni svetovalci, ki samo ta del obvladajo, jih že imamo. In tudi svetujejo strankam, našim zaposlenim, serviserjem, mehaniku, tako da to je zelo dobro vprašanje in to je nekaj novega, tega do zdaj ni bilo. Ne. Novost je pa tudi ta, da pri serviseranju tega avta gre za čist nek drug koncept, kot pa klasični motori bencin, dizel. Ta mesta so ločena od ostalih, so zagrajena, ta mesta morajo biti označena, da gre za visoko napetost, tukaj so baterije, oprema je druga, sploh v primeru karamboliranih vozil, ta vozila mora biti ločena od ostalih, na odprtem, 3 metre med sabo razmaka, tako da velik teh posodobitev v servisu je potrebnih, da se tak avto sploh lahko sprejme, ga pravilno servisira, odklopi, priklopi baterija, baterija vzame tudi ven primerih, popravi, da nazaj in tako naprej. Tako da samo servisiranje avtomobila seveda je strošek nižji, ampak vse ostalo je pa bistveno bolj zahtevno kot pri teh donesel servisih, masovnih servisov na strani bencinarjev pa dizlov. Ne? Ja, zdaj pa čas za standardne vprašanja, ki jih zastavljava vsem najnim gostom. Mi dve začneva z vprašanjem, vi pa nakratko odgovorite. Moja najboljša ideja je bila... Moja najboljša ideja je bila strategija skupine Emil Frey v Sloveniji. Največjo srečo v življenju sem imel? Ko sem spoznal svojo ženo. Če bi lahko sodeloval s komerkoli na svetu, bi izbral? Skupino Emil Frey. Kdaj ste ugotovili, da vam srce bije za posel? V prejšnjem stoletju. Joško Tomšič, najlepša hvala, ker ste bili gost v najnem podcastu. Hvala lepa. Hvala vam in srečno.
Podcast Srce bije za posel sva pripravili Urška Jereb in Urška Valjavec, snemalec in oblikovalec zvoka Damjan Rostan, glasba Rudi Pančur in urednica Snežana Iljaš.